Tukaj smo v Štepanskem naselju, najbolj zanemarjeno območje v Sloveniji. In kup smeti. Pa nobenega Slovenca, ne? To so sami Jugoviči, ki so nam vzeli državo. No. Otroke imajo, pa svinarijo, mi smo pa na socialni, pa brez otrok. A ja, pa Mercedes imajo, ja, pa Audi, pa take BMW-čke, pa to. Ful fajn. Konec javljanja.